Našega naslednjega gostja smo pred leti že gostili v oddaji Dobro jutro. No, ljubezen do nogometa je medtem zanesla tudi preko Atlantika, kjer študira na Univerzi v Tennesseeju. Z nami je Dominika. Dominika, dobro jutro. Dobro jutro. Nogomet, zelo neobičajen šport za dekleta, vsaj v pomnenju mnogih, pa vendarle, a imaš točno podatek, koliko je v Sloveniji vas nogometašic? Uf, zanimivo vprašanje. Vsako leto se je več, no, ker se vedno več se dela na promociji ženskega nogometa. Vedno več ljudi tudi ve, da to sploh obstaja tukaj, tako da punce se zanimajo za to, ampak trenutno pa ne vem, koliko je. No. Sama ljubezen do črno-belega usnja gojiš že od 6. leta starosti. Zakaj nogomet? V čem je čar nogometa? Dekleta običajno, na primer, tako stereotipno, ne? Punčke, pa lišpanje, urejanje las, ti pa nogomet? Ne vem, no, šport že od malega nekaj žogo, no. Če ne bi nogomet, bi pa verjetno rokomet. Tudi v družini, ne vem, mama nekaj časa je igrala rokomet, ata vsako leto drugi šport, tako da ne vem, odkot imam to. Tako da je zasvojeno, družinska, ne primer ja. Športom. Kot rečeno, uvodoma te je pot zanesla po končani srednji šoli tudi na študij v Združene države Amerike. Na Univerzi v Tennesseeju študiraš Exercise, Science and Wellness. Če bi to po naše prevedli, je znanost vadbe in wellnessa, tako čisto prosto bo preširno. Ja. Kakšen je študij v Združenih državah? Drugačen kot tukaj. Predvsem zato, ker tam lahko kombiniraš šport in šolo, ker je vse pač organizirano tako, da lahko zjutraj šola, popoldne šport, včasih tudi že zjutraj trening. Profesori razumejo, da si ti tam zaradi nogometa oziroma bilo kateri šport igraš. In to je bil pač glavni razlog tudi, da sem šla tja. Naši gledalke in gledalci tudi vidijo posnetke oziroma fotografije iz Združenih držav Amerike, namreč tudi tam si ostala zvesta nogometu. Kako gledajo na nogomet, soccer, rečejo Američani našemu nogometu, kako gledajo na ta šport v državi, ki je navajena ameriškega nogometa in po košarke? Dejansko je to ženski šport, no, v Ameriki. Če vprašaš bilo katero punco tam, ali igra nogomet ali pa igrala včasih. Tako da je popularnost je dosti večja. Ameriška, ženska ameriška britanca je bolj popularna kot pa moška. Tudi pogoje, v katerih oni delajo, je po moje boljše kot pa bilo katera moška britanca na svetu, ker dejansko punci živijo skupaj, imajo svoje trenerje, dejansko, ki samo za njih delajo. No. Torej, so ženske nogometašice v Združenih državah bolj znane, prepoznane in spoštovane kot pa druge po svetu? Kot pa moški del ameriške reprezentance, no. Cimo. Do nekako sredine poletja se mudiš v domovini. Kaj počneš te dni? Verjetno, glede na to, da si aktivna športnica, se ne da obesiti svoje aktivnosti kar na klim pa uživa te dni doma. No, ja, 4 tedne nazaj, zadnji tek, mislim, si gležen zbila tam. Teda je bilo malo prisilnega počitka, ampak zdaj že s polno paro naprej, no. V teh dneh treniraš v Velenju? Moj trener je v bistvu iz Celja, tako da v Celju sem na fitnessu, potem pa še z njim v Velenju na treningu s kadeti. Nekaj malega treniram tudi tukaj s puncami v Mariboru, verjetno za njih tudi igrala kako tekmo. Drugač pa to je to, preden dobim paket iz Amerike, kaj moram delati. Tale konec tedna tudi sodeluješ na prireditvi za popularizacijo nogometa med dekleti. Jaz igram nogomet, pa ti. Kaj boste pripravili, na kakšen način boste zvabili dekleta v nogomet? Danes, ko vse skupaj bo potekalo v športnem parku Tabor na Poljanah. Vabljene so čisto vse punce, vse starosti, ki želijo igrati nogomet. Prireditev se bo začela ob 10. uri zjutraj. Tam bodo selektori vseh ženskih reprezentanc, vsi ženski klubi, ki so iz vzhodne Slovenije. Potem dogajal se bo turnir deklic U12, kadetine bodo igrali tekmo in pa za vse punce, ki želijo se preizkusiti v nogometu, bodo različni poligoni. Dogajalo se veliko stvari, lahko se bodo vpisale v klube, spoznale igralke, ki že igrajo nogomet, zanimivo bo. No. Za vse ti se starše, ki rečejo, moja hčera pa že ne bo igrala nogometa, to je tipičen moški šport. Zakaj je vendarle tudi ženski šport to?
Zato, ker je po moje, no, tudi v Ameriki recimo, je čisto mentaliteta, no, ljudi. Vendar je šport, šport, ne? Šport je. Recimo, ne moramo ločiti na vrtu na ženske in moške. Ne, zaradi tega, ker recimo v pravijo ja, je pa agresivno. Pa recimo, punci igrajo hokej, pa je tudi agresivno. Pa igrajo rokomet, pa je še bolj agresivno. Zakaj potem ne bi nogometa, no? Dve leti ali oziroma 4 semestre študija, 3 semestre študija so še pred tabo v Združenih državah Amerike. Kakšni so potem želje, načrti za prihodnje ostati na oni strani Atlantika, se profesionalno ukvarjati ženskim nogometom ali priti nazaj v Evropo in tu poskušati? Ja, zaenkrat upam, da prijem nazaj v Evropo, pa igram še nekaj ceta tukaj. Upam, da profesionalno nekje v Evropi. V Sloveniji bolj težko, ampak nekje bolj na severu, pa bi se že dalo verjetno. Potem pa bom čisto tak, moj študij je, jaz bi bila trenerka nogometa in pa kondicijska trenerka. Tako da, kje bo priložnost, tam bom nadaljevala. Zdaj trenutno je v Ameriki, je dosti bolj razvito in je dosti več priložnosti, ampak če takrat v Sloveniji je že prije do takega nivoja, zakaj pa ne tukaj. 2 leti je kar dolga doba, lahko rečemo. Dve leti še študija, pa še potem upam, da čim dalje nogometno kot igralka. Dominika, veliko uspehov pri študiju, pri igranju, naj bo čim manj poškodb in seveda naj na vseh koncih, kjerkoli že boš igrala, nastopala, vadila, učila, sprejemajo nogomet vendarle tudi kot ženski šport, ne samo splošno moško domeno. Dominika, hvala lepa in uspešno.